Srednja ekonomsko-poslovna šola Koper ima dolgoletno tradicijo na področju izobraževanja z področja ekonomije, poslovanja, administracije. Tako na šoli izobražujemo za štiri programe, in sicer za program ekonomskega tehnika, to je 4-letna strokovna šola, imamo pa tudi 2-letni nadaljevalni program, to je v bistvu nadgradnja programa trgovca in administratorja in ravno tako potem prinese naziv ekonomskega tehnika. Na to izobražujemo za 2 poklicna programa, to je program administrator in program trgovec. Oba programa ima, tako kot smo že omenili, možnost nadaljevati šolanje na tem programu, ki mu rečemo 3+2, torej to je to poklicno tehniško izobraževanje. 4. program, za katerega izobražujemo, je ekonomska gimnazija. Ekonomska gimnazija je strokovna gimnazija, ki ima pri nas nekoliko manj poudarka na naravoslovnih predmetih, zato pa toliko več na podjetniških kompetencah in znanju ekonomije. Imamo pa tudi še poklicni tečaj, ki ga izvajamo vsako leto, torej to je enoletni program, ki omogoča dijakom gimnazije, ki niso zaključili mogoče vseh 4 letnikov ali splošne mature, da pridejo na našo šolo in si pridobijo strokovni naziv ekonomskega tehnika. Šola je opremljena sodobno, torej za sodobno učno tehnologijo. Trudimo se tudi, da bi izboljšali metode poučevanja, da bi bile te sodobne in čim bolj blizu našim dijakom. Velik poudarek na naši šoli pa je seveda tudi poudarek na praktičnem izobraževanju. Naše dijake želimo čim bolje pripraviti na delo v podjetjih, v trgovinah. Tako imamo recimo učno podjetje, kjer se dijaki praktično pripravljajo oziroma simulirajo delovanje podjetja, poslujejo z drugimi učnimi podjetji v Sloveniji in v tujini. V letošnjem šolskem letu smo se odločili tudi, da pripravimo učilnico trgovino. Na podobni način bi radi simulirali trgovino in pripravili dijake na delo v trgovinskih podjetjih. Seveda pa se veliko tudi naših dijakov odloča za nadaljevanje šolanja naprej, torej na višjih, visokih in fakultetnih programih, za kar potrebujejo splošno maturo ali recimo strokovne šole, še tako imenovani 5. predmet, ki ga ravno tako lahko opravijo na naši šoli. Pri nas smo predvsem ponosni na naše dijake športnike, ki so pri nas vpisani v velikem številu. Omogočamo jim, da na kaj najlažji način usklajujejo svoje treninge z učnimi obveznostmi, tako da so kar najbolje uspešni in da se v šoli počutijo dobro. Veliko damo tudi na to, torej da se na šoli ustvarja dobra šolska klima, torej da so odnosi med učitelji in dijaki in pa seveda tudi med samimi dijaki čim boljši in da dijaki zelo radi potem prihajajo v šolo in se v naši šoli počutijo dobro. Zato vas vabimo, da to preizkusite in se vpišete na našo šolo. Hvala.